V kolikšnem, prej se mi je zdel zelo pomemben poudarek, premik v zavesti, ne samo državljanov, tudi politikov, pa da je pravzaprav kriza lahko predvsem priložnost za spremembo. V kolikšni meri ste v tej krizi nekako pridobili neko dodano vrednost v razvojnem smislu, v etičnem smislu politike? Mislite moje osebno? Pa stranke lahko rečemo, pa kaj na primer znate v nasploh politično politično? Kar mene osebno najbolj moti v tej politiki je predvsem blazno nizki nivo kulture dialoga, ne samo izven parlamenta, ampak tudi znotraj parlamenta. Jaz mislim, da ta nizki nivo dialoga hromi funkcioniranje parlamenta, hromi sodelovanje in se mi zdi, da bo potrebno tu kar nekaj napora, da bo morda pa tudi izbira kandidatk in kandidatov na volitvah. Konec koncev je to v rokah volivk in volivcev. To je ena stvar, ki me moti, in druga stvar, da se preprosto vsaka odločitev v političnih strank več ali manj presoja skozi prizmo, kaj to prinese ali pa odnese posamezni politični opciji. In se mi zdi, če bomo na takšen način nadaljevali to slovensko politiko, da drvimo direktno proti Grčiji. Direktno proti Grčiji z Orient Expressom in tam bomo še lahko samo zaplesali sirtaki. Ne? Torej, jaz mislim, da je potrebno ljudem predvsem povedati tisto, kar politiki moramo povedati in ne tisto, kar bi bilo ljudem všeč. Situacija ni enostavna, je pa res, da tudi ni takšna, da bi bila brezizhodna. Torej, jaz vidim luč na koncu tunela, ne. Že res, da bo morda vmes kaki omet padel v tem tunelu, ampak kljub temu moramo biti optimistični in z močno energijo se soočiti z temi problemi, kjer smo. Jaz verjamem, da smo Slovenci taki, da ko vidimo, da vsi skupaj stopimo, zategnemo, stisnemo, da se da. Verjamem pa, dokler ljudje skozi medije vidijo krivice takšne, drugačne, nepravičnost, enim gre tak, boljše, enih se ne dotakne pravna država, da na to ne bodo pristali. Torej, na nas politikih je, da z zgledom, z načelno in dosledno držo dokažemo, da mislimo resno. Programi zdaj pred volitvami so pri različnih strankah dokaj podobni, vsaj na prvi pogled se tako zdi. Vsi približno obljubljajo podobne rešitve, v čem bo te pa drugačne, da bo, oziroma jih resnično, resnično. Poglejte, jaz sem dejal, zadevo je treba presojati tudi skozi dejanja. Mi smo v prejšnjem mandatu marsikaj povedali in to tudi storili. Ali pa primerjati moja dejanja takrat, ko sem bil minister za promet. Ne? Najbrž boste se spomnili, da sem uvedel kar nekaj novih praks, ki jih predtem ni bilo. To, da so se avtocestni odseki odpirali na datum, ki je bil pogodbeni datum, niti en dan kasneje, ampak na tisti datum. Da so se spoštovali, sicer smešno, ampak tako je pač bilo, ne? Da so se avtocestni odseki odpirali z vsemi dovoljenji, predtem to ni bila praksa, ne? Da smo projekt vinjet, da smo praktično svetovni rekord postavili v uvajanju vinjet, ne? V 3 mesecih, Avstrijci so jo uvajali v 3 letih in to so dejanja, ki nekaj, na nekaj kažejo. Govorimo o učinkovitosti in o logiki, ki jo jaz sam imam, to pa je ta gospodarska logika, glede na to, da sem 15 let delal v gospodarstvu. In jaz trdim, da Slovenija v tem trenutku potrebuje, resnično potrebuje, kriznega menedžerja. Zakaj kriznega menedžerja? Ker kriznega menedžerja ne zanima, kdo je kriv za to, kar se v Sloveniji dogaja. Ne zanima ga izhodne strategije, ne zanima ga govorjenje, blebetanje, zanima ga cilj in ukrepi. Torej, kriznega menedžerja, ki ne bo imel prtljage, ki se tudi s prtljago ne bo ukvarjal. In četrto, ne, kar se mi zdi ključno, da bo to državo vodil za zdravo kmečko pamet. A pa z razumom, ker to nam je do sedaj primanjkovalo.
To nam je do sedaj primankovalo, v mnogih pogledih. Tudi sedaj, ko se pogovarjamo o razprodaji državnega premoženja, tudi tu rabimo razum, zdrav razum ali pa zdravo kmečko pamet. Ali mogoče še kandidatke, ki ste jo predstavili danes, poznate, ne dolgo ste pa prepričani, da je pravo, ne? Zakaj? Po tistem, kar sem prebral o njej in kar mi je tudi sama povedala o sebi, gre za gospo, ki je ves čas delala za ljudi, tako v zdravstvu, kot sedaj v Rdečem križu, povezana z humanitarnimi dejavnostmi, povezana z tistimi ključnimi vprašanji, ki so vse večja v tej državi, z problemi, socialnimi problemi, z invalidi, z bolnimi, z upokojenci in tako naprej. To so vprašanja, ki so v tej državi vedno bolj pereča in takšne kandidate rabimo tudi v državnem zboru, ki imajo izkušnje na tem področju, ki bodo imeli občutek za ta vprašanja. Tako da jaz mislim, da je gospa Renata Gaborovec resnično dobra in odlična kandidatka in jaz verjamem, da ji bo uspelo, da bi bila izvoljena. Gospa Renata Gaborovec, slišali smo, da so vas politične stranke že kar nekajkrat. To ni res? Lahko? Aha. Ja, sem ne bom na stranka. Ne, ne bo še. Politične stranke so vas menda že kar nekajkrat vabile v aktivno politiko. Kaj je bilo ključno tokrat, da ste se podali? Mogoče izziv, da ali pa mogoče podpora ljudi, se pravi, zdelo se mi je, nekako sem si štela v čast, da so ravno mene poiskali. Ljudska stranka pač je iskala nekoga, ki je verjetno na nek način prepoznal ali pa ki je pustil nek pečat v lokalnem okolju. Če so se spomnili na mene, si mislim, da verjamejo v mene in meni so izzivi vedno predstavljali, ne vem, potrditev mojega dela in se jih nisem nikoli ustrašila. In mislim, da je bilo to, ne? Da so me pač povabili. Jaz nikoli nisem iskala, tudi recimo, ko sem začela delati pri doktor Hlačarju, jaz sem imela svojo službo, redno službo v bolnici v Celju. In takrat je bil tudi za me prvi izziv. Greš delati k zasebniku, v bistvu ne veš, kaj te čaka. Tudi strah, kaj če zadeva ne bo stekla, kaj če ostanem brez službe, kaj če on zboli, kaj če jaz zbolim, kaj bo. Ampak vseeno sem bila pripravljena sprejeti to, ker nekak včasih, ko eno delo spoznam do konca, ali pa mogoče res ne predstavlja več tak velik izziv, čeprav moram reči, že mi je pa delo na Rdečem križu ponuja z vsakim dnem, z vsakim mesecem, z vsakim, ne vem, obdobjem nove izzive, ker je pač vedno drugačne potrebe se izkazujejo, ne vem, pred 3 leti so bile popolnoma drugačne potrebe ljudi, ki so potrebovali našo pomoč kot danes, tako da ja, izzivi so za mene vedno tisto, kar mi potegne. Zakonodajo kot poslanka, dobro poznate razmere na terenu, tej socialni sferi. Kaj je tisto ključno, kar se vam zdi potrebno čim prej tudi tem zakonodajnem smislu? Poglejte, mogoče glede socialne politike. Jaz ne bi govorila o drugih stvarih, ki jih ne poznam in jih bom morala šele spoznavati. Ampak kar se pa tiče socialne politike, se mi zdi pa zelo pomembno, kar je zdaj že na nek način realizirano, da se socialni transferi beležijo na enem skupnem imenovalcu. Dogajalo se nam je pri nas, da so ljudje prosili za pomoč tako na Centru za socialno delo, kot pri Rdečem križu, kot pri Karitasu in na občini. In tisti, ki so bili mogoče malo bolj iznajdljivi, so prejeli večplastno pomoč, nekdo pa, ki tega ni bil vešč, je ostal brez vsega. In to se mi zdi zelo pomembno, da se beleži na enem mestu, da se vsi socialni transferi beležijo na enem mestu, ravno zaradi socialne pravičnosti.
Pa tudi to, a veste, ni prav, da je nekdo prejemnik denarne socialne pomoči že 15 let. V teh 15 letih se gotovo mora nekaj spremeniti. Ali da si poišče delo, ali da, ne vem, če je bolan, da se upokoji. Skratka, ti ljudje se, če ves čas prejemajo, so deležni neke pomoči, se v življenju nikakor ne more realizirati, ker so odvisni od drugih. Da bi postali bolj samozavestni, da bi se v življenju lahko pokazali, je pa prilika v tem socialnem podjetništvu, kjer bi ljudje, tisti, ki so prejemniki socialnih pomoči, opravljali družbeno koristno delo in bi na nek način dobili občutek za delo, za to, kako, da pravzaprav ni nič samo po sebi umevno. Ne? Za vsako stvar, ki jo prejmeš, je treba na nek način vrniti državi. To se mi zdi zelo pomembno. No, se pravim, lahko govorim o stvarih, ki jih poznam. Ostalo se bom pa učila in bom tudi spoznavala. Ne bo pa to edino področje, ne, na katere mislite delati. Podarili ste tudi predvsem gospodarstvo, razvoj gospodarstva, omogočiti tistim, ki jih želijo širiti, ne, predvsem za gradinsko. Na včerajšnjem sestanku smo se pogovarjali o tem, da pravzaprav bi gospodarstveniki želeli širiti svoje kapacitete, kjer bi lahko opravljali svojo dejavnost, pa jim zakonodaja na nek način to ne omogoča. Vsekakor v okviru programa svoje stranke se bom tudi na tem področju absolutno prizadevala, da bo prišlo do spremembe zakonodaje.